Dobar dan, dame in gospodje, preden se ta video začne, bi sam še omenil nekaj hitrih stvari, obljubim, hitro bom. Prvo bi se izredno in globoko iz srca rad zahvalil kanalu Tijan in Jan Plays, ker mi je pač doniral, da pač lahko delam še video in tega. Tako da res, hvala vama fanta, domnevam, da sta dva na kanalu, če vama je tako ime. Pogledajte si njun kanal, ki je spodaj v opisu, še enkrat hvala za donacijo. Glede teh donacij, ja, mene je res zmeren pri teh donacijah strah, ker v bistvu nočem izpadati kukar nek, kako bi ste rekli, sebičnež. Pač fora je, da jaz tudi, če ne bi dobil teh donacij in tega, bi enako nadaljeval z YouTubeom, ampak fora je, da verjetno polovico videov, ki jih zdaj videste, jih ne bi videli, ker jih pač jaz enostavno ne bi mogel kupiti teh igrc. Tako da res, iz srca se zahvaljujem vseh, ki ste donirali in tudi vsem, zame je že največji support tu, da sploh gledaste videoje, to je zame, tu v meni pomeni res več kot karkoli in še enkrat bi se vam red zahvalil za to. Potli druga stvar. Ne vem, koliko iz vas pozna kanal Gaming Brlog. To je zelo carski kanal, ki je delil take let's playe in v bistvu zdaj eno leto ni snemo, ima okoli 600 pa nekaj naročnikov. Zdaj eno leto ni snemo in zdaj se je po enimi leti vrnil in že nadaljuje snemanjem, uploada redno videe. Ampak ima malo težav z ogledi, ker pač kot veste, če eno leto nisi aktiven potli, je tu malo problem. Tako da res, pete si ga pogledati, tudi od njega vam pustil link v opisi. Verjetno bi bil tudi on vesel, če bi mu spet pač kukar zrastli ogledi, ker si jih res zasluži. To je večinoma tu, zdaj pa uživite v videu. Bye bye. Dobar dan, dame in gospodje. Hvala, da ste nas obiskali. Ali iščete posebne užitke? Ali se želite zabavati z najboljšimi seks modeli na tem svetu? Prišli ste na pravo mesto. Rad imam način, ko po me žihne svojimi očmi. Mami, ne mi zdaj juhe prinašat. Coward. Dude, what the fuck? Kisti, uaaah! Fuck, jaz sem najebo. Ne. Moj, jaz sem crpen, wow, ko je. Tudi jaz sem že zmagal drejens, pa nisem tvoje ideo ljube. Kaj? Moje usnice se dobesedno dotikajo kovine na mikrofonu. Čujem, statiko, bre. Aha, ti imaš za vibrator riti, ne? Sedaj ga moramo brisati z najboljim timno brisačo, kar si jih daj videl. What the fuck ti delaš? Moramo iti na najvišjo goro, kar jih je. Shit, okej, na vrhi sem. Kaj misliste, da ste, ne? Shit! Au, jaz sem resno najebil. Čist na vrh. A da, resno. Shit! Shit, what the fuck. Shit. Kako nisem pa uskladol. Jaz se vidim, kje si. Dragon, direkt v faco. Dragon, pusti roka. On je samo za me. On je samo moj. Ne, ma nisem. Ok, ljok, pustite. Sem tu tudi Maja. V dvoje je bolje, se veš, kako je tu. Ej, nas bo je tle lemel na kuline. Počem dol iz tega. Jaz sem crknil. Nas bo je imel za kuline, tele. Au. Hio. Yes! Smago bom! Ne! Kaj? Umrl si! Kako je on? Rok, lahko bi rekli, da si potegnil eno kretko. Rok, stopi v kot. Tukaj je. Kak kot? Tukaj. A ja, si smo v Minecraftu, ok. Da, obrni se. In doživi občutke, ki jih ne boš nikoli več doživel. Rok. Rip in pieces.
Ok, zdaj pa je čas, da jaz zmagam. Glejte, zdaj sem se delal, mislim, da ste tu že vsi opazili. Ja, ja, ja. Jaz se rad zafrkavam. Pa če, veste, jaz te igr ne igram za zmago. Roko crkni. Pa če, jaz igre igram... Važno je, da sodeluješ, a ne? Ja, važno je, da sodelujete. Glejte, otroci, če vam v šoli ne gre najbolje pri športih ali čemorkoli takem, ni važno, da zmagaš. Važno je, da sodeluješ in pokažeš timski duh. Ej! Uši. Roter Marko je tukaj. Roter Marko. Tu ta gre direkt proti meni. Vedu sem. Ok. Če zmerom sem. What? Kje si? Če zmerom sem živ. Branil. shit! Mislim, če prav... Če to se ne bi branil. shit! Tristan. S bogovi smo se odločili... da še ni tvoj čas, da umreš. Sin, dajemo ti še eno priložnost. Ne razočaraj nas. Oba bova na modri skupini. Resno? Cool! Kaj meš, rdeča ali modra? Modra je the best. Mene pa rdeča bolj všeč. Ti nisi več moj prijatelj. Rdeče barvo imam po mami, veš. What? Kaj to namiguješ? Da če ne namigujem, sem povem. Enega sem zadel, celo. Kako sem ga get wrecked! Get wrecked! Jaz sem pravi potepin. Imam ga na vidiku. Trčal! Okay. Nice. Jaz sem bil nekaj sajta ful obseden s tem paintballom. Like, zelo... Jaz če bi imel priložnost, bi ga vsak dan špilo IRL. Ja, sej. Ne! Kaj? Edna je mene pa še enega shotgunov. Shit, ok, jaz tečem klep. Ti si zadnji živ. Ok. Not anymore. Ej, kaj je waterbomb? Tu v bistvu, tu lahko se kukar, tu lahko revivar svoje teammate, če vržeš na njih, ali pa sebe pohiliš. V tem gori en. Jej! Nice. Asisteral sem zadnji kill. Lead, imam lead. lemosti. Jaz sem pozabil shotgun vzeti. Shotgun je the best, like, zelo je carski. Ja, ne rabiš še imati, ker si len. Tačno tako. Okay, opa, si. Opa, en kill. Long range, bitch. shit. Še enega. Nice, bile sem. Jaz grem. Na. Pica. Kaj? Kako sweet! shit, kaj... Aja, modri. sem mislil, da smo mi rdeči. Like, eko ga. Eko ga, cigana malega. Cigana. Eko, enega smo in še enega. Nice. What? Okej, in še en. Za vraga sti. Shit! Eko. Je! Skupi smo ga. Veš koliko... Jaz vse svalim razen do zadnji shit. Veš koliko kilo sem jaz dubil? Preveč. Jaz sem jih dobil, kaj tudi sploh piše ki, ne? Čak, mi da sploh mislo. Oh my god, please ne, zdaj mogu tu editati, da bom dal tega John Cena not. Kaj si mi nerdil? Zdaj moram porabiti dodatnih... Tiše sem ti življenje. Zdaj moram porabiti dodatnih 10 sekund za tu. Fuck, file, ej, ti si me... Ej, zdaj se ti poniš življenje. Ti si me destroyil. Shit! What the fuck? What? Še enke sem tu upolik. Revive me je to! Ne. Oto sem voda, da vrš nato, pa meni uspel. To? Zameram. Jaz skus pozabram vzeti shotgun! Če si pa čuden. Jaz sem krava. Jaz sem že videl bika, da je vozil traktor v Sloveniji. No joke. Pa se v Sloveniji sem mogoče. Ej, ne da Minecrafta nis... Jaz sem te videl za 1000 naročnikov. Ja. Dobro, ne da? Ja, ej, ful dober si. Vem. Ker sem majster. Krut sarkazem. Priznaj, sem dober. Pet me ne mara. Si mencar, ne skrbi.
Hvala. Ej, ni problema, stari, še kdaj. Kak si, kaj, kaj mami? V redi, v redi. Se le klok namjeramo tvojo faco, ne? Ne, ja, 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 sem cilje... Tu ne, pač prijatelji delamo, ne? Ne mi jo nič rčal, okej? Okay? Ušit. Uporabi svoje tryhard sposobnosti! Peleš, pa. Dej, pomer se. Smiri konje, bre. Moje sposobnosti. Wow. Ne! Oh, shit. Tudi jaz se nisem spomnil, sorry. Ne, kako si zdaj tu mene? Veš, da to igro niti enkrat nisem umrl. Jaz imam kleže na štimu. Počaki. What? Oh, shit, okej. Okay. Okej, okay, nice, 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 mi dva sva dober tim. Hop. Nice, okej, okay, enega zmečem sem. Pazi zdaj. Hop. Ha, nice, dober tim. Oh, shit. Ne, kako me je? Nice. Jej. Oh shit, jaz sploh nisem govoril, ker sem se tako osredotočil. Piješ ta voda? Ta voda ni pitna. Okej. Okay. Veš kaj ta vida? Kaj? Dobar. Veš kaj ta les? Ja, kaj? Trd. In kaj je ta vida?